pred Prvo svetovno vojno, leto 1910. Ljubljana šteje 46 tisoč prebivalcev. Po popisu prebivalstva, ki je spraševal o občevalnem jeziku, to je jeziku, ki ga uporabljaš, naj bi v mestu živelo 14% nemškega prebivalstva. Kaj se torej z njimi zgodi po Prvi svetovni vojni, ko nastanejo nove države, nove meje in kakšne spremembe doletijo številna narodnostno mešana območja? Začnejo se velike migracije. Iz Koroške in Primorske se v Ljubljano selijo Slovenci, iz Ljubljane in drugih mest pa odhajajo Nemci. V Ljubljani je po popisu prebivalstva iz leta 1921 živelo le še 3,4% Nemcev, njihovo število se je tako zmanjšalo iz 5950 v letu 1910 na 1826 v letu 1921. K temu je lahko pripomoglo drugačno vprašanje o jeziku v popisu prebivalstva, predvsem pa izselitve Nemcev iz mesta, predvsem v Avstrijo. Med njimi so bili zlasti uradniki, sodniki, nekaj pa takšnih, ki so bili samo začasno nameščeni na Kranjskem. Torej, podporni aparat države, ki je ni bilo več. V mestu pa so ostali predvsem nemški podjetniki, ki so po nastanku nove države kraljevine Srbov, Hrvatov in Slovencev še bolj uspešno poslovali. Prehod v novo državo je pospešil modernizacijo, podjetnikom iz slovenskega dela države so se odprli novi trgi in nove podjetniške priložnosti na jugu kraljevine SHS. Vse to je pospešilo tudi razvoj Ljubljane. Začela se je pospešena modernizacija, odprtih je bilo 50 tisoč novih delovnih mest, zelo dobre pozicije v gospodarstvu Ljubljane pa so zasedli prav Nemci, predvsem velike industrijske družbe in banke so bile v njihovih rokah. Oblast po letu 1918 namreč ni izvedla prehudega pritiska na nemško manjšino. Edini bolj hud poseg je bila nacionalizacija papirnice Goričane in pa slovenizacija Kranjske hranilnice, najstarejše bančne ustanove na Slovenskem. K spremembi števila prebivalstva v Ljubljani pa so pripomogli tudi begunci iz Koroške in Primorske, med njimi je bilo zlasti veliko uradnikov. Ker urbanistični razvoj Ljubljane ni dohajal tempa prihoda v mesta, so imeli mnogi begunci težavo najti ustrezne bivalne prostore. Tako so nekatere namestili v železničarskih vagonih, luksuz, doživetje in pustolovščina. Mesto Ljubljana je hitro dobilo povsem slovensko podobo, nastajale so slovenske šole, zmanjševalo pa se je število nemških šol, prav tako so bile prepovedane nemške politične stranke. Kdo bi si mislil? Vsi uradniki, ki niso hoteli zapriseči novi državi, so bili odpuščeni, povsem nepričakovano. Itak. Mnogi pomembni politični akterji, ki so prej delovali v nemških strankah, so se zdaj povsem umaknili iz političnega življenja ali pa celo sploh zapustili prestolnico in odšli živeti v svoj grad na podeželje. Kar se skoraj sliši mamljivo. Številna nemška društva so bila razpuščena, spremenila pa se je tudi vloga glavnega simbola nemštva v Ljubljani, Kazine. V njem je bilo skozi vso drugo polovico 19. stoletja nastanjeno elitno nemško društvo v Ljubljani, imenovano, ne boste verjeli, Kazina, zraven pa je delovala tudi nemška kavarna. Ime lahko uganete. Tu so se, logično, odvijale tudi protinemške demonstracije. Po vojni je kavarno dobil v najem slovenski najemnik, prav tako pa so upravo stavbe prevzeli Slovenci. In še danes nosi ime